Kaj je zdaj nabiralništvo? Kajti mi smo sredi festivala nabiralništva, ki seveda poka po šivih na naše veliko veselje. Ne bom omenjala, kaj se vam program ponuja. Tukaj le ob našem odru, ob glavnem prireditvenem šotoru, seveda najdete spored programa za cel dan, dogajanja ni malo. Ima pa nabiralništvo, kljub temu, da smo mi veliki oboževalci in da cenimo vse njegove pozitivne perspektive, kot marsikatera dejavnost, lahko tudi negativne posledice. In organizatorji festivala so prisluhnili pobudam več nabiralk in nabiralcev in želeli nasloviti tudi to, približati pomen vzdržnosti, ko gre za nabiranje darov iz narave. Zato smo se v ta namen zbrali ob pričujoči okrogli mizi, da naslovimo kompleksnost problematike nabiralništva tudi širše. Tukaj imamo celo neko zakonodajo, 5. člen zakona o gozdovih, kako mora lastnik gozda dopustiti v svojem gozdu prost dostop, razen za primere pridobitne turistične oziroma pridobitne rekreativne dejavnosti. Prav tako mora lastnik gozda dopustiti rekreativno nabiranje plodov, zelnatih rastlin, gob v skladu s predpisi. In zdaj je ta prost dostop seveda izjemna vrednota, ampak kako o prostem dostopu v gozd, ki ga prepoznavamo kot tako vrednega, če dalje bolj urejeno področje nabiralništva v Sloveniji, da vplivi le tega na naravo niso preveč obremenjujoči, pa da lahko zagotovimo stabilnost vseh življenjskih okolij in seveda tudi ohranjanje trajnosti naravnih virov. Zato smo se nam pridružili kar 5 oseb, ki o tem marsikaj ve, vsak seveda iz svoje perspektive. In kljub temu, da bi lahko govorili o tem dlje časa, bomo za vsak sklop vprašanj namenili vsakemu približno 5 minut, tako da bomo res lahko vsi prišli na vrsto. Pa če dam najprej prednost dami med nami, dr. Katarina Groznik-Cajler. Kateri so po vašem mnenju glavni izzivi, ko gre za nabiralništvo v Sloveniji? Oziroma, kako ocenjujete tudi to preomenjeno pravno ureditev tega področja? Hvala za besedo. In v imenu Ministrstva za naravne vire in prostor, posebej področja ohranjene narave, bi se zelo rada iskreno zahvalila organizatorjem tega festivala in tudi zahvala za vabilo, da smo tukaj z vami. Ja, kaj so glavni izzivi z vidika varstva narave? Že v prejšnjem predavanju Matjaža Levičarja je bilo zelo dobro predstavljeno, da če se z nabiralništvom ukvarjajo ljudje, ki nimajo pač spoštljivega odnosa do narave, ki samo kratkoročno gledajo samo nase in tako, so tukaj lahko tudi številni problemi, s katerimi se srečujejo tudi naši naravovarstveni nadzorniki in naši inšpektori. Ampak, če postavim pa zadevo v širši kompleks, bi pa rekla, da varstvo narave ogrožajo drugi, še hujši problemi, a ne, kot je nabiralništvo. Skratka, ni to eden najtežjih problemov, s katerimi se ukvarjamo. Tako da bi pod ta sklop izzivov dodala tudi priložnosti. Namreč, z vidika varstva narave, sploh nabiralništvo, ki je do narave prijazno, ki ga izvajajo ljudje, ki niso samo poznavalci rastlin, gliv, ampak tudi poznavalci širše narave, ki tudi spoštujejo lastnike gozdov in kmetijskih zemljišč. V bistvu so to ljudje, ki so lahko naši zelo dobri zavezniki. Tako da mi podpiramo ta koncept razvoja nabiralništva v prihodnje, da bi se razvijal na način vzdržnega nabiralništva. Mi imamo tudi predpise, ki urejajo zlasti zadeve, ki so povezane z nabiranjem zavarovanih prostoživečih rastlin. Tako da ja, podpiramo vzdržno nabiralništvo in smo pripravljeni tudi sodelovati pri izboljšovanju obstoječega sistema, ki ga imamo. Dobro. Kje pa vidite najbolj pereč problem v samih lastnikih? Zemljiški ne dovolijo dostopa, je to ta čisto slovenska fora, moj gost, pa to pa bomo zdaj preganjali, ali v splošni neozaveščenosti, če jo smemo sploh tako nasloviti? Jaz tukaj ne vidim glavnega problema pri lastnikih zemljišč. Seveda je tudi z njihove strani dobro, da se zavedajo pač predpisov, ki prost dostop v gozdove omogoča tudi gibanje po kmetijskih zemljiščih, če je na neškodljiv način.
Glavni problem vidim v ljudeh, ki pač zelo kratkoročno in egoistično gledajo in jim je vseeno, kaj ostane za njimi, ko grejo v naravo in pač nabirajo rastline ali pa glive. Je pa tako, kar se tiče narave, imamo mi na nekaterih naravovarstveno najpomembnejših območjih tudi pač še ostrejše predpise, ampak o tem bomo pa potem v nadaljevanju. V drugem sklopu, odlično. In ko smo že ravno se dotaknili malo zakonodaje, pa ko smo na tem kmetijskem področju, mislim, da je smiselno, da besedo predamo gospodu Primožu Maroltu in da ga vprašamo, če menite recimo z naslova tega pritiska na naravo, z naslova masovnega nabiralništva dan danes, a je morda večji kot recimo pred 20 leti, ko so se po neki domači logiki ljudje malo bolj znašli pa živeli bolj v sožitju z naravo, pa je znali bolj nekako črpati njihove vire ali pa mogoče bolj odgovorno do tega ravnati. Kako smo sploh učinkoviti pri temu nadzoru prekomernega nabiralništva? Kje so kakšne globe oziroma so, kakšne so? A je višina glob za kršitelje sploh učinkovita? Ali ne, malče nam mogoče razširite tudi ta svet? Ja, hvala lepa za besedo. Tudi jaz vas prav lepo pozdravljam in se zahvaljujem za vaše vabilo v imenu Inšpektorata za kmetijstvo, gozdarstvo, lovstvo in ribištvo, znotraj katerega delujejo 4 inšpekcije, gozdarska, kmetijska, iz katere prihajam jaz, lovsko-ribiška in pa vinarska. Zdaj, seveda, gozdarski inšpektori so v tem pogledu najbolj vključeni v nadzor rekreativnega nabiralništva. Lani so recimo so opravili 51 nadzorov, izdali 2 upozorili in pa 9 odločb o prekrških po zakonu o gozdovih in uredbi o varstvu samoniklih gliv. Zdaj, seveda, globe morajo biti učinkovite, sorazmerne in pa odvrčalne. Ne? Zdaj, če nekdo nabere 3 kilograme gob, ga lahko seveda kaznujemo z globo od 200 do 400 evrov za posameznika. Glede tega, ali se pojavlja v zadnjih 20 letih vedno večji pritisk posameznikov z nabiralništvom, bi rekel, da to niti ni tako glavni problem, ampak da so problemi okolja nekje drugje. To se pravi, gre za zlorabe industrijskih odpadkov na gozdnih kmetijskih zemljiščih, gre za nenamensko rabo kmetijskih in gozdnih zemljišč, onesnaževanje, medtem ko samo nabiralništvo nekako ostaje v teh okvirih, ki jih pač nadziramo. Morda bi bil lahko nadzor še bolj učinkovit, če bi se koordinirano v ta nadzor vključevali tudi nadzorniki, recimo naravovarstveni nadzorniki Triglavskega narodnega parka in pa seveda tudi inšpektori za naravne vire. Vem, da je taka koordinacija lahko zelo uspešna, še posebej, kadar gre za hujše kriminalna dejanja z področja okolja, kot je bil recimo lanskoletni primer Sadre na Koroškem, kjer so z industrijskimi odpadki gnojili kmetijska zemljišča in smo bili vključeni različni inšpektori ali pa nadzor stojnične prodaje sadja in zelenjava, kjer smo danes, pa vendar koordinirano deluje več inšpekcij hkrati. Odlično, kar je v bistvu dobra novica, če se vi med seboj povezujete, potem je tudi nadzor lahko bistveno bolj lahko. Učinkovit. Lahko. Kakšni so obeti? Dajmo reči, da optimistično gledamo naprej. Hvala, magister Primož Marolt. Besedo pa Matjažu Levičarju, ki je danes že stal na našem odru in zdaj že vemo, da je lastnik gozda. Kakšen pogled pa imate vi na nabiranje različnih darov narave, če vemo, da sledenje poteka tudi po zasebnih zemljiščih? Oziroma, v kolikšni meri, to vprašanje smo danes že deloma naslovili, sploh vi kot lastniki dovolite in dopustite nabiranje v vašem gozdu? In pri katerih nelesnih gozdnih produktih seveda opažate največ problematike glede masovnega nabiralništva? Aha, če ta ni deloval, pa kaj se tega poslužite? Ja. Ta pa deluje, ja. Super, hvala, Matjaž. Ja, dobro, jaz pa živim v gozdu, a ne? Zdaj, večina leta je kar mer, ne? Če se tako izrazim. Kar se tiče tega, smo z obvestilnimi tablami sicer naredili malo reda, a ne? Da je manj smeti odvrženih, da je manj tega uničevanja. Je pa problem Facebook. Aha.
kjer ljudje objavljajo na Facebook, imamo spletne strani pa na Facebooku, pa skupine, ki objavljajo, kako nabirajo gobe, pa kje, in potem imaš masovni naval vozil, ljudi. Zdaj vemo, prepovedan je vožnja z vozili po gozdu, ampak se to začne dogajati, inšpektor je premal, da bi to sploh nadzoroval, ker je nemogoče. In ta naval, to se zgodi, ne vem, kakšna soboto je, to na eni deponiji po 50 vozil, to na parih kilometrih, to je avto pri avtu, ali pa recimo Triglavski narodni park, pa sploh da ne govorim, če greste v krmo ali pa pod vrata, to sploh peš greš, težko toliko je vozila. Ne? In vsi te ljudje so po neki prišli. Mm-hmm. In dejansko so prišli zato, ker so na Facebooku videli. Vsi so bili motivirani iz tistega, kam grem pa jutrija, olej, so objavili cele košare pa cele vreče gopa. Ne? Že te objave so problematične, ker že malo na samo prijavo diši. A ne? Tam, če un objav, prejle sem nabral 100 kil gop, pa sem jih odpeljal iz avta. A ne? To je že malo na samo prijavo. Je, in zato je ta pritisk. A ne? Ker včasih si poznal že kar vse nabiralce, lokalno si jih poznal, zdaj jih pa ne. Zdaj pa v bistvu pridejo ljudje, prpelajo se, ker je nek bral ali pa slišal, da tam pač se nekaj dogaja v gozdu in je prišel, ok. Tukaj, da ta trenuten naval je tist, ki je v bistvu problematičen postav. Uh-huh. Kar se tiče pa tega, da sem lastnik gozda, ja, vse sem tudi nabiralec, pa vse, pač zakon je tak, kot je, ljudem je treba dopustiti, ker če pa to prepovemo, dostop do gozda, ja se kako bojo pa potem v naravi, a ne, sej, pa smo preprečili dostop do narave. Lepo. V bistvu, da ste tako prijazni, ne, da vseh tudi na ključnih mimoidočih, potem pa je po lastni vesti. Ne, na vsakem koraku gledamo, da smo odgovorni pa vzdržnostni, spet drugi pa ja, z avtom direkt čim bližje. Ampak dobro, to je tudi neke vrste mindset, ne, celotna klima, načina razmišljanja. In nekdo, ki tudi razmišlja o rodovih in darovih narave, je Janko Rode. Kakšen vpliv na naravo ima pa po vašem mnenju množično nabiranje zelišč? Vi ste tukaj najbolj doma, ne pri zeliščih. Ja, absolutno. Pri zeliščih vendar lahko dejansko te izkušnje prenesemo tudi na druge gozdne sadeže in druge stvari, ki se nabirajo v naravi. Drži. Kako je z ogroženostjo? Pravzaprav je... Torej, najbolj so izpostavljene nekatere zelišča, ki so trenutno in ali pa popularna. Ne? Dejansko ta lahko na določenih rastiščih zaradi pritiska nabiranja počasi tudi stagnirajo ali pa celo propadejo in izginejo. Uh-huh. Lahko bi rekli, recimo en tak tipičen primer, ki ga že desetletja spremljamo, je gotovo primer Arnike, ne? Kjer so pred davnimi leti recimo na Pohorju, ko si prišel in se vprašal, kje pa jaz lahko naberem arniko, so rekli, ja, tule pojte, tam boste dobili. Ne? No, danes vas Pohorc čudno pogleda, če ga vprašaš, kje je arnika. Gotovo vam ne bo več povedal. Uh-huh. Problem je bil pa v tem, da so dejansko vozili cele prtljažnike, te arnike, cvetov arnike, in koliko tistega so lahko res porabili, ti, ki so nabrali, se jaz še danes sprašujem. Namreč, za, bom rekel, osebno rabo ali pa za uporabo ene družine, tudi razširjene družine, je pravzaprav en malo večji šopek arnikinih cvetov več kot dosti, ne, ko naredite potem tinkturo iz tega. Tako da, skratka, tudi pri drugih stvareh, mislim, pri drugih zeliščih lahko podobno vidimo. Dobro, recimo, mogoče najbolj aktualen primer je čemaž, ne, čemaža, zopet imamo občutek, da ga je vse posod dosti in da ga nikoli ne bo zmanjkalo, ne? Ampak obstajajo tudi že področja, kjer ljudje tudi nabirajo čebulice čemaža, ker to je nekdo pač ugotovil, da je ravno tako kulinarično uporabno. Ne? Ja. Ampak to je potem začetek konca. Ne? Tako, ja. Ne? In ne nazadnje, če se pa vrnemo še na eno drugo stvar, na ogroženost zelišč ali pa recimo konc koncev vseh divjih rastlin ali pa, torej, tako bi rekel, to biotske raznovrstnosti, ne, je pa pravzaprav tudi preintenzivna raba, uh-huh, recimo določenih zemljišč, določenih obrobnih zemljišč ob gozdu, konec koncev tudi travniko in tako naprej. Tukaj se pa recimo lahko lepo vidi
kako se tavžent roža dejansko umika iz intenzivnih travnikov, zaradi tega, ker ima na svoje specifične zahteve, ne, ki pač ne omogočajo, da bi na enem intenzivnem travniku lahko taka rastlina preživela in se ponovno raznoževala in tako naprej. Ne. Ja, v bistvu dosti smiselno, ampak včasih pa pridejo trende in ljudje hočejo kom gepek čemaža, ne? Ja, pa če tudi je. Ga potem zavržejo, žalostno. Ampak resnično, zelo pomembno sicer, da te teme naslavljamo. Zato pa še ena stvar, ki tudi je, če izruvamo čebulico oziroma bolje rečeno koreninico, mi to boste vi povedali, kaj točno ne je pomembno, je tudi začetek konca. In to so gobe. Kraljice slovenskega nabiralništva oziroma naroda, kot ga poznamo, tudi kar se tiče hvaljenja teh polnih pretlažnikov, tudi kar se tiče Facebooka, tudi kar se tiče takih nekih trofej, samoniklih vrst gob, tudi te se pojavljajo in množično gobarjenje. In kakšen je po vašem mnenju najustreznejši pristop za nabiranje gob? Da tukaj ne grem na dolgo in široko, vsi vemo, ja, jih nabiramo, kakšen je in pravilen način in to in sploh pristop k temu. Kaj bi si vi, Luka, kot strokovnjak za gobe, gobarjenje in to vrsto nabiralništvo sploh želeli? Ok, lepo zdrav in hvala za vprašanje. Uvodoma bi mogoče rekel, da seveda razumem potrebo ljudi po stiku z naravo, po nabiranjem kot takem in zato se mi zdi pač prav in normalno, da sprejmemo, da ljudje smo gobarli in bomo gobarli tudi v bodoče, ne, v prihodnje. Seveda. Bi se pa navezal tu mogoče na komentar, ki ga je dal Matjaž, se pravi ta množičnost tudi preko socialnih omrežij, da pa ne bo prišlo do prevelikega vpliva, preveč negativnega vpliva, kako zdaj ravnata, ne. In zdaj, če pogledamo samo gobarjenje kot tako, v prvi vrsti vedno prenašanje v zračni embalaži, se pravi prenašanje v košari, držimo se seveda uredbe in pa gozdarske zakonodaje, po kateri lahko naberemo samo 2 kg gob in pa eno gobo poljubne teže. In prvo pravilo se mi zdi, nabiramo samo in zgolj to, kar 100% poznamo. Ne? Nikoli ne nabiramo česarkoli, kar zgleda sicer simpatično, nas mika, da bi nabrali, pa nismo prepričani, ali je kulinarično uporabno ali ne, ali je užitno ali ne. Zakaj to govorim? Zaradi tega, ker se prevečkrat zgodi, da vidiš slike celih kup gob, ki jih ljudje naberajo in šele, ko so jih že nabrali, vprašajo, a je to za jest? In potem ugotovijo, da ni užitno, da je celo strupeno in take gobe potem romajo v koš, kar je pač izredno velika škoda. Zakaj pa? Je to škoda, če so itak strupene? To bi bilo recimo, ja. Vidim, da je vam popolnoma jasno, ampak tako iz stališča enega naključnega mimoidočega, a veste, ki razmišlja tako, ma, se je zanimiva, po mojem je to za jaz, bom videl pa preveril doma, raj vzamem. Ne, ko imaš vzem. Ta sistem, Luka. Razumem pomislek, ampak jaz mislim, da vsakič, ko pridemo v tako situacijo, je pač prav, da spomnimo v bistvu na to soodvisnost od gliva. Ne? Ja. Gost, tak kakršen je, gost, ki ga je prej Matjaž opisoval, ne more obstati brez pomoči gliv. In to, da se v bistvu leta 2023 še vedno v tako mali meri tega zavedamo, je v bistvu ena priložnost, da naredimo tu korak naprej. Ne? In da super. Mogoče tudi, ko govorimo o tem, kako upravljamo gozd, kaj delamo z gozdom, da se vprašamo, katere združbe gliv so tam, kako vlogo imajo in zakaj so pomembne tudi za nas. Ne? Ne glede na to, da so strupene. Odlično. Hvala za tole razlago in zopet obračam krog k drugem sklopu vprašanj, dr. Katarina Groznik, ali veljajo, glede, če še malo konkretizirava, glede nabiralništva kakšne posebne omejitve, če smo recimo nekje, če bolj strogo zastavimo, v zavarovanem območju, v teh, ki so malo bolj kritični kot le te preprosto tuji gozdovi, ki pač do katerih itak po zakonu imamo dostop, oziroma katere zavarovana območja in druga območja z izjemnim naravovarstvenim statusom so tista, kjer je pa to nabiralništvo najbolj problematično? Ja, hvala tudi za to vprašanje. Na naravovarstveno najpomembnejših območjih imamo v Sloveniji zavarovana območja.
Mislim, da večina zelo dobro pozna, naprimer, Triglavski narodni park. Potem imamo tukaj na robu Ljubljane krajinski park Ljubljansko barje, na severovzhodu krajinski park Goričko in še bi lahko naštevala, okrog 13% Slovenije je pokritih s temi zavarovanimi območji. Je pa vsako to zavarovano območje ima svoj predpis in tudi svojo zgodovino, kako je nastajalo. In recimo, če pri krajinskem parku Goričko, ki je bil ki je bil zavarovan leta 2003, ni kakšnih zelo takih specifičnih prepovedi glede nabiranja rastlin ali pa gliv. Imamo pa naprimer v Triglavskem narodnem parku, pa celo tudi na Ljubljanskem barju, na teh ožjih prvih conah, kjer je varstvo narave najbolj strogo, pa imamo v bistvu prepovedi. Taka ena splošna prepoved pri zavarovanih območjih je, da v bistvu komercialno nabiranje ni dovoljeno v teh ožjih območjih, je pa nabiranje pa samo izjemoma dovoljeno. Dobro. Tako da, ampak spet odvisno od parka do parka, zdaj le ustanavljamo regijski park Pohorje. Aha. In tam je podobno v ožjem prvem naravovarstvenem območju, je prav tako nabiranje rastlin ali pa gliv samo izjemamo dovoljeno, recimo za raziskave. Medtem, ko kakšno tako manjše območje, ki, recimo pred kratkim smo zavarovali krajinski park Češeniško-Prevojske gmajne, tam je pa tudi samo en tak splošen režim, da komercialno nabiranje rastlin in gliv ni dovoljeno, medtem, ko rekreativno pa je. A ne? Ampak mi si seveda želimo na teh zavarovanih območjih, pa tudi sicer v naravi si želimo ozaveščenih nabiralcev, ne? Ki, kot sem že rekla, ne gledajo samo nase, ne gledajo samo, ne poznajo samo tistih rastlin ali pa gliv, po katere so prišli, ali pa čebelari so bili danes že omenjeni, da se zavedajo, da ta krog zavedanja, da je še malo širši in da če želimo ohraniti naravo, sploh zdaj, ko so podnebne spremembe v bistvu tako že del našega vsakdanja in se bo še zaostrovalo, da se zavedamo, da če skrbimo za naravo, bomo na ta način tudi pomagali tej naravi se soočati s podnebnimi spremembami, kar je pa seveda dobro tudi za ljudi. Odlično. In ko smo že pri ljudeh, tudi veseli nabiralci potrebujejo sem in tja kakšen nadzor. Gospod Marolt, bi kar vam predala besedo. Omenjali smo že inšpektorje, inšpektorice, ki seveda vršijo ta nadzor. Ne? Mi lahko že postavimo restrikcije, ampak potem mora biti nekdo, ki tudi reče, aha, tukaj smo, vemo in sledimo. A pa mislite, da je število terenskih inšpektorjev in inšpektoric zadostno? Ali pa si morda želite še kakšne spremembe glede nadzora nabiranja darov iz narave slovenskih gozdov? A si mogoče lahko obetamo kaj že v bližnji prihodnosti? Ja, hvala. Morda se sliši klišejsko, vendar dejansko imamo težave na razpisih za nova delovna mesta. Ko se inšpektor prijavi, je inšpektor začetnik v 38. plačnem razredu, kar pomeni 1280 evrov neto, morda se nekomu zdi veliko, vendar mora opraviti strokovni izpit in potem prevzame vse pristojnosti, pooblastila in pa odgovornosti. On je sam, ko izdaja odločbo in zato tudi odgovarja. Vedno več je odvetniških firm, ki se ukvarjajo s pritožbami, sodbami in podobno. Tako da je to, po svoje bi rekel, neskromno, da je to zelo zahtevno delo. Zdaj, kar se tiče razvoja nadzora inšpekcijskih služb, mislim, da bo potrebno dobro sodelovanje preko regijskih inšpekcijskih svetov, potem republiškega inšpekcijskega sveta, kjer se dogovarjamo o prioritetah in tistih najbolj ključnih nalogah nadzora. Seveda, okolje je tako kompleksno, da vsaka inšpekcija v okviru svojih pristojnosti ima določena pooblastila, ki se dotikajo tudi okolja. Tudi na kmetijski inšpekciji recimo ugotavljamo problem zaraščanja zemljišč, ne? Tudi travnikov. In zaraščanje travnikov pomeni, da se tiste domorodne, avtohtone vrste rastlin umikajo kakšnim agresivnim, invazivnim. Ne? Imamo japonski dresnik, imamo kanadsko rozgo in podobno. In to je problem. Kmete so ustareli, poprečna starost je 58 let in več. Mladi težko prevzemajo svoje odgovornosti pri prevzemu kmetije. Vedno moramo gledati na tri vidike: okoljski, kjer smo danes tu,
socialni, sociološki, če se prazni podeželje, ne bo več skrbnikov gozdov in kmetijskih zemljišč in pa seveda dohodkovni. Mladi bodo ostali, če bodo videli poleg upoštevanja okoljskih vidikov tudi dohodkovni vidik. Prednosti seveda, ja. Toliko, hvala. V redu, tudi vam. Matjaž, zopet še k vam v gost. Kako pa, če lastniki izrazite željo gojenja nelesnih gozdnih produktov? Kako pa se takrat odvijajo stvari? Oziroma, če že kje vidite glavne izzive in priložnosti strokovne ureditve tega omenjenega področja? Ja, zdaj, jaz sem že omenil, tukaj bo potrebna določena fleksibilnost zakonodaje. Recimo pri samem steljarjenju v gozdu, a ne, zdaj v gozdu ni dovoljena več košnja, ampak dejstvo je, da recimo pri samih plodovih borovnice ne morajo obstati na dolgi rok, če ni košnje. A ne. To je ena stvar, ki pa potegne za sabo veliko, potegne populacije ptic, potegne populacije drugih živali. Tukaj ne smemo govoriti samo o ljudeh, a ne, ampak tudi ta oskrba gozda bi mogla biti malo bolj fleksibilna na dolgi rok. Druga stvar pa je, da tudi, tako kot sem že omenil v predavanju, sam doprinos lastnika gozda bi se v bistvu mogel upoštevati. A ne. Torej, če v Sloveniji imamo lastništvo gozdva izredno razdrobljeno, mnogi lastniki sploh ne vejo, kje imajo gost, po drugi strani imamo pa lastnike, ki vestno skrbijo za svoj gost. In tukaj je ta dilema potem, da nekdo, ki res skrbi za svoj gost, ali pa tudi ne nazadnje na nek ekstenzivni travnik, pa ima potem na njem zeli, pa pride potem nek nabiralec in mu v bistvu vse to pobere. Ta lastnik bi mogel imeti neko večjo finančno korist od tega, kot to, da skrbi za neki, da lahko potem nekdo drug pobere. A ne? Torej, sicer pravno je to urejeno, ampak to se je težko poslužiti, da če ti to predstavlja vir dohodku, da na upravne enoti to registriraš, ampak to pomeni samo postavitev obvestilnih tabel, da pač tam nekdo ne sme nabirati, ampak še vedno pridemo, da tist, ki nabira prekomerno, torej neuzdržno, ki prekomerno izkorišča naravo, ga tudi tisto obvestilo, da na tem zemljišču ne bo ustavil. Niti najmanj zmotil, seveda. Ja, kaj pa vas zmoti, gospod Rode, pri nabiralniškem bontonu? Oziroma, kako sploh je pomemben, če smo že ravno pri tem, da direktno spelem še na vas. A lahko damo kakšne usmeritve glede spoštovanja napisanih pravil ali pa nenapisanih pravil, ko gre za nabiranje darov iz narave? Ja, torej tako. Jaz mislim, da tako kot z vsemi drugimi človeškimi aktivnostmi, tudi tukaj obstajajo, če ne drugo, vsaj neka moralna in pa neka nepisana pravila. Ne? Ja. Zdaj, vsaj pri zeliščarjih, med zeliščarji se pogovarjamo in skušamo vedno poudarjati tudi, kako je treba upoštevati neka določena osnovna pravila pri nabiranju. Ne? No, in ves čas načeloma na tak drugačen način to tudi promoviramo preko recimo predavanj na raznih delavnicah in tako naprej. No, ampak kaj je zdaj tisto, česar naj bi se vsak nabiralec tudi drugih, bom rekel, gozdnih sadežev ali pa drugih rastlin držav? Prvo je to, kar je bilo že omenjeno. Ne? Rastlino, ki jo nabiraš, moraš dobro poznati, da ne prihaja do kakršnih koli težav. Potem druga stvar, ki je zmeraj bolj pomembna, ne nabiramo kjerkoli, mi moramo vsaj približno vedeti, koliko daleč od ceste je, ali obstaja možnost, da je pač kraj ali neko rastišče onesnaženo zaradi česar drugega. Skratka, tudi tu moramo biti zmeraj bolj kritični. Ne? In tako gre naprej. V bistvu moramo recimo tudi paziti, kako nabiramo, zopet omenil sem čebulice, čemaže. Če nabiramo, bom rekel, površno in kljub temu, da hočemo samo zgornji del rastline, zeleni del rastline in vse skupaj izpulimo, ne, je to zopet lahko problem. Ne, in s tem povezano, kakšno opremo uporabljamo. Konec konca na dobre škarje oziroma nek nožek in tako naprej. In pa podobno kot pri, imamo ogromno teh analogij, kot pri gobah tudi zelišča. Nabirate torej embalažo, ki je zračna, ki pravzaprav preprečuje, da bi na kakršenkoli način prišlo do kvarjenja rastlin že v tistem času, ko jih nesemo domov. Ne? In
zanimivo je nekaj, ne, zmeraj bolj pa jaz skušam poudarjati še eno stvar. Dobro, tudi to, da gremo v naravo pravilno oblečeni. Vsekakor z, kaj sem bom rekel, primerno obutvijo, dolgi rokavi, ne presvetla oblačila in tako naprej. Tudi to je lahko pomembno, včasih usodno za naše bodoče zdravje. Ne. In na koncu koncev v naravo gremo tudi zato, da se z njo povežemo, da nas napolni z eno energijo in mi ne smemo iti v naravo slabe volje, recimo ne sme se nam muditi, ne smemo biti površni. Skratka, mi se moramo najprej pripraviti, najprej razmisliti, ali sem jaz zdaj le v dobrem stanju, da bom jaz šel v naravo, da bom užil vse te nestvarne učinke, ne, ob enem, da bom lahko nabral. Namreč, če ne drugega, če se nam mudi, tudi na hitro naberemo neko rastlino, ki je na hitro podobna tisti, ki jo želimo. Ne. Ali pa pomešamo stvari, rečemo, o, bom nabral to, ono, tretje, četrto in tam noter vmes, če jih ne ločujemo, če ne pazimo na to, se nam lahko zopet zgodi neka težava. In ne nazadnje, tisto, kar smo nabrali, moramo tudi z odnosom potem naprej zagotoviti, da ne bo propadlo, da bomo pravilno skladiščili, posušili, čim prej pač pripravili do tistega stanja, ko bo ostalo, ko nam bo na razpolago. Ne? Ker vsega pa ne moramo svežega porabiti. Ne? Seveda, seveda. Ja. Pa se tudi zakaj bi, se tudi ja, to je tako. Smisel. No, in, vse to na nek način skušamo pač ljudem razložiti, da je to bonton nabiranja. Ko se ti odločiš, se najprej tudi sam odločiš za vse te, bom rekel, vsa ta merila, za vse te, kako bi rekel, pristope, ne? In šele takrat si ti dejansko tisti, ki boš z veseljem šel v naravo, boš nekaj nabral, boš imel stik z naravo, boš užival, namreč to je zelo pomembno, ne? V naravi mi moramo imeti tudi neko zadovoljstvo, ki jo nam daje, obenem boš imel pa tudi kakovostno nabrano zelišče ali pa kakršnokoli drugi. Aha, spet. Kakršnokoli drugi pač plod narave, ki ga lahko naberemo kot divjo hrano, kot karkoli podobne. Ne? Hvala za besedo v vseh aspektih bontona nabiranja. Mogoče mikrofon roma še do mojega prvega soseda Luke Šparla, ki nega pa mogoče na isto temo malo poprašam, ki vidite vi problematiko etike v nabiranju oziroma kako zelo je pomembna in seveda kako zelo deluje ono sozvoči z izobraževanjem. Kajti tukaj imamo mi kljub temu, da smo se zbrali vsi podobno misleči in navdušeni nad nabiralništvom, tudi še en namen, razširanje obzorij in izobraževanja o vseh teh tematikah. Torej, Luka, evo, beseda je vaša. Hvala. Obe stvari sta po mojem mnenju precej povezani ena za drugo in se hkrati navezujeta tudi na to sistemsko ureditev, o kateri smo pa prej govorili. Ampak ker smo ljudje narejeni tako, da nekateri bomo v bistvu že sami po sebi upoštevali nenapisana pravila in upoštevali neko lastno vrednost narave, ki jo ima, lastno vrednost drevesa, lastno vrednost gozda kot takega. Jaz recimo tudi, ko se sprehajam po gozdu in vidim, prej ste me vprašali za strupeno vrsto gobe in vidim eno strupeno vrsto gobe ali pa užitno, se včasih v bistvu pač vprašaš, kako vlogo ima sama po sebi, ne? In ji rečeš, jo pozdraviš, greš mimo in je ne rabiš nabrat, dovolj je, da je tam, da ima pravico obstoja, ampak to je stvar, ko ne gre iz danes na jutri. To je stvar v zavesti, ki bodi si jo imaš, bodi si jo pa nimaš. In se razvije v bistvu skozi generacije. In se razvije na en način doma, na drug način se pa lahko razvije tudi v šoli. In tu pridem pa zdaj do izobraževanja, kjer pa vsaj, če pogledam na lastno izobraževanje, ker ne morem komentirati širšega sistema, lahko potrdim, da je bilo v bistvu teh tematik nabiralništva, preživljanja časa v naravi, poznavanja vrst, kar je Matjaž omenil, sila malo. Ja. A ne? In tu se mi zdi, da je ena priložnost v bistvu nameniti več vsebin temu in sicer zakaj? Zaradi tega, ker smo vsi neposredno odvisni od tega. Ne? Naš obstoj je odvisen od tega. Tako da predvsem se mi zdi, da je treba dati priložnost
da to pride v izobraževalni sistem. A ne? To, kar zdaj manjka in mogoče na osnovnošolskem nivoju in na srednješolskem nivoju, ravno ta trenutek se prenavljajo šolski izobraževalni programi. Določeni premiki, to pa moram poudariti, so pa že bili narejeni, a ne? In z študenti, in z razno raznimi drugimi aktivnostmi, kjer pa se ozavešča o tej konec koncev lastni vrednosti, ki jo narava ima. Odlično. Vrednost pa ima vedno tudi sodelovanje, zato nas zelo veseli, da je naše občinstvo polno, oziroma, Matjaž, malo rekreacije, če ni v gozdu dovolj, pa še tukaj mečkam. Poskuste mogoče sam še z eno košaro zadej fiksirati ali pa z nečim. Se nekaj težkema smo dali, veter je prehud, ja. No, pa naj zaveje nov veter vprašanj in sicer več kot vabljeni, da našim panelistom, zdaj smo slišali kar nekaj zanimivih vsebinskih podarkov, zastavite tudi kakšno vprašanje. Zdaj je čas za diskusijo, čas za vas. Aha, je že tukaj na desni. Koliko pa imamo mi v Sloveniji pravzaprav javnih gozdov in teh površin, koliko pa zasebnih? Če kdo ve, ja. Se... Izvolite. Kolikor jaz vem, imamo v Sloveniji okrog 20% državnih gozdov, ostalo je pa zasebnih. Aha, bom jaz se poskušala morda znajti s temle mikrofonom, če bo šlo tonski, me sledi, test, spet, poskuste. Kako lahko na privatni površini preprečimo, da vsi počnejo, kar hočejo? A je tabla privatno zemljišče dovolj, sprašuje gospa? Ja, zdaj... Če začnem kar z stvarno pravnim zakonikom, v 59. členu omogoča rekreativno nabiralništvo. Prav tako 5. člen zakona o gozdovih omogoča rekreativno nabiralništvo. In pa seveda tudi 5. člen zakona o kmetijskih zemljiščih. Seveda pod pogojem, da se ne dela škoda na neobdelovalnih kmetijskih zemljiščih in pa na gozdnih zemljiščih. Tako da tukaj posameznik ima pravico nabiranja plodov, gozdnih sadežev, zelnatih rastlin, seveda v omejenih količinah, torej v skladu z zakonom. Super, hvala za odgovor. Tretje pod vprašanje. Poskusimo, če bo zdaj delalo. Seveda, se je tukaj vse skupaj. Ja, dela. Isto vprašanje. To se pravi, mi smo tako ali tako vsi ne tretja generacija iz kmetij, nekateri imamo pa še vedno neka kmetijska zemljišča. Vendar jih v resnici in zato pač nam je to vse zanimivo in tudi gremo na nabiralništvo, ampak se tudi na svoji parceli sreča z vsemi, ki lahko počnejo, kar hočejo. Skratka, apeliram, da je treba to vse eno urediti. Ne? Jaz sem jela šentjanževke, pa jih nimam več. Ne? Na lastni zemlji ne morem več dobiti šentjanževk. Ker se vse to dogaja, da ne rečem, kaj je s kostanjem in vsem tem, skratka zadeva je šla, odkar je to zopet malo bolj popularno, v drugo smer. Ob vsem tem sem pa dobila katastrski dohodek 700 evrov. Aha, torej, kako zdaj nazaj do šentjanževk, ki so bile na lastni zemlji, pa jih zdaj več ni zaradi teh nabiralcev? Ja, zdaj... Ne poznajo mere, ja, se to je ključna problematika. Kaj pa tu nabirate, jaz sem pa koka povedala, da so to šentjanževke, zakaj so v redu in tako naprej, nasleden let jih nisem več dobila. Zdaj, vkolikor sumite, da gre za nabiranje izven tega obsega ali pa da gre za zavarovane rastlinske vrste, seveda lahko obvestite pristojno inšpekcijo. Naši podatki so objavljeni na spletu. Seveda bo težko ugotoviti takega nabiralca, potem, ko ga ni več. No, kako kar kdo, ampak ja, dejstvo je, da v takem primeru ste dokaj brez moči. Ne? Tako da, jaz mislim, da to, kar je bilo danes izpostavljeno, ima svoje mesto, to se pravi preventivni ukrep ozaveščanje ljudi o nabiralništvu. In seveda tudi lastniki gozdov ste pri tem lahko proaktivni, a ne? Poznamo primere, ko so na Kras hodili iz sosednjih držav in so množično nabirali sadeže. Ne? Zdaj, če imate svoj intenzivni nasad gozdnega sestoja s plodovi, recimo nasad maronov, potem lahko na občini zahtevate
da ima ta parcela s tem gozdnim nasadom poseben status. Zavod za gozdove izda potrdilo, občina pa odločbo. Vi, vaša dožnost pa je, da obvestite nabiralce, da je tukaj prepovedano nabirati. To bi bila morda rešitev, ampak upravno, administrativno je pa to zelo zahteven postopek. Ja, opozorila vsak po svoji vesti. Če smem ponuditi morda še kakšnemu priložnost za vprašanje, tamle zadaj so gospe s čudovitimi zeliščimi klobuki, pa tudi gospod, ki ima svojega, ki ga obrani pred soncem. Naslovili smo tudi to, da se v naravo podajamo odgovorno do lastnega zdravja in seveda kolikor se da prisotni, zato da lahko užijemo vse te darove in se z njo povežemo, česar je v sodobnem urbanem življenju zagotovo premalo. In to je tudi smisel festivala nabiralništva, da odstremo tudi to vrstno obzorja. Ali ima morda kdo še kakšno vprašanje? Bi mogoče vrgal kakšno besedo v diskusijo? Ste nabrali, če imaš, pa ni bil ta prav. Vse lahko vprašate. Zdaj smo tukaj v družbi strokovnjakov, ki vedo tako kakšne pravne postopke, kot seveda tisti neformalni del nabiralništva, ki ga vsak od nas tako ali drugače pozna. Pozdravljeni. Ja, aha, še dobro. Še rezime se pa bom dala pa mir za gospoda, ki je v državni službi zaposlen. Kako se že piše? Matjaž ste, ne? Marolt. Da, Primož. Tako, magister Primož Marolt je, ja. Preveč občutljiv, ampak edini ste tukaj, ki ste, zato na vas naslavljam. Skratka, zadevo je treba zakonsko urediti, ker vse, kar jaz lahko naredim, se lahko na odločbo o katastrskem dohodku pritožem, ampak to je isto, kot da se pritožem na za sveti nikoli, a ne? Pobudo v državni zbor, zakoni in tako naprej. Ampak vi pa verjetno ste v taki službi, da veste, da to ni urejeno. Hvala. Kako? Ja. Aha, ja. Seveda, lejte, vi ste stališča uporabnice, lastnice zemljišča in 700 evrov katastrskega dohodka, tako in zdaj vas... Kot reče, ja, seveda. Aj, smem odgovoriti. Absolutno. Veste, kako je? Zdaj, prvo pri katastru, ne? Katastrski dohodek se računa na tist, kar vam kot lastniku po zakonu pripada kot osnovna pravica. Torej, pri gozdu se vam računa pri donos od lesa. Pri katastru, če vam bi obračunali še gozdne plodove, bi bil izračun veliko večji. Ne? Ker katastrski dohodek se vam ne računa go, pa borunic. Ja. Ja, malo je hecano, ne? Je, vaša parcela, ampak imamo vsi dostop. Ja, to... In sreča je na strani pogumnih. Tako, a veste, gost ima več oblik. Recimo, če ste vi lastnica nepremičnine, pa parcele. Tam ste apsolutna lastnica. V primeru gozda pa nisi. In tako recimo... Ja, je pa tako, za vse gozdne plodove. Če vi izkazujete pravni interes... in ga dokazujete, tako kot je bilo omenjeno na upravne enoti, potem vi lahko to ščitite. Zdaj, če imate šendjanževko, pa je ekstenzivni travnik, na katerem to raste, a ne? Pa si pa umislite bika. Kaj bo pa bik naredil? Ja, zaščitno ugrajo, dajte pa ga imajte enota, ne? Ampak, a veste, ljudje, ker to je tako, mi smo tudi tukaj z določeno pravico, to je javna površina, imamo neko korista, ne? Pa kaj je lastniško, ja. Lejte, ja. Nekaj je pa v skupno dobro. Ja. Ja, lejte, davk pač je nekaj, ki moramo. Ni na ključe, da najprej dobimo davčno številko, pa šele rojstni list po pošti. Lejte. To je...
daviti. Tako, ampak mi tukaj nismo zato, da bi se davili, ampak da bi lažje dihali. In to so zvočil z naravo. Zato pozdravljeni vsi na festivalu nabiralništva, vabljeni, da naredite krog po štantih. Če pa je še kakšno vprašanje, seveda ga z veseljem ponudim našim vrlim panelistom. Po drugi strani pa bi se vam vsem zdaj ob zaključku okrogle mize rada zahvalila. Tako za vaše strokovno poznavanje teh formalnih delov vsakega zase in seveda za vaše navdušenje nad nabiralništvom, ki naj nikar ne usahne, pa čeprav ljudje neodgovorno ruvamo gobe iz gozdov. Vi plačujete katastre in seveda vas upoštevamo ali pa neko date ljubke table na lastno zemljišče in seveda pulmo kar vse, kar je, pa pol ne znamo niti normalno v skladišče, zato da bi lahko zelišča uporabili. Cenjena dama in dragi gospodje, hvala za vaš prispevek v okrogli mizi. Vi pa mi namenite en aplavz. In v tem trenutku, čisto preden še ostanemo in se poslovimo z okroglo mizo, imam še eno zelo razveseljivo novico, da je festival nabiralništva v tem duhu obiskala tudi predsednica Republike Slovenije, dr. Nataša Pirc-Musar s svojim soprogom, ki si bo ogledala vso to ponudbo veselih nabiralcev in to, kar nabiralništvo sporoča. Vam pa v znak zahvale neka prikupna darilca. Vsi obiskovalci pa seveda tudi lahko pridete do darilc, ki naj bi bila zelo bogata. Srečelov je namreč po 5 evrov. Srečka pri prvem štantu mahata veseli gospe, ki vas boste sprejeli in razložili vse, kako je z nakupom srečke. Kako pa je z zabavo? Vsak hip prihaja tudi kuharski šov, kjer boste lahko uživo videli in izkusili, kaj to pomeni kuhati z zelišči in kje in kako si jih lahko naberemo, ter kaj seveda iz njih nastane. Kaj bo danes nastalo, še ne vemo, zagotovo pa je pred nami čudovit dan in presenetljiv tudi, kar se tiče vremena.